Pozdravljeni in dobrodošli v prvi epizodi podcasta H30. Za prvo epizodo se seveda spodobi, da z mano tu sedi tudi prvi med Hermanovci, to je naš Denis. Živjo. Zdravo. Denis, tebe mislim, da v bistvu večina že dobro pozna in če te do zdaj še ni poznala, te je dobro spoznala v zadnjem mesecu in pol, ko si se v bistvu kar precej pojavlja v medijih, predvsem v zvezi s to rusko-ukrajinsko krizo. Na tem področju si pravzaprav strokovnjak, bil si diplomat v Moskvi, deloval si tudi v Kijevu, končal si 5 različnih faksov. Pot pa te je pol na koncu nekako pripeljala do agencije, do agencijskega življenja, ne? Herman in partneri, tu si direktor in seveda tudi partner. Mogoče če čist za začetek, da tudi ti sam poveš, ne? Od vsega tega naštetega, kaj meniš, da je tisto, kar te najbolj definira? Jaz mislim, da se ne da samo ene poti ali pa časovnega obdobja v življenju tako močno izpostaviti in da bi rekel, to me je najbolj opredelilo. Mislim, da je to kombinacija življenjskih izkušenj, formalnega izobraževanja, neformalnega izobraževanja, življenja tudi v različnih okoliščinah, pa v različnih okoljih, v različnih državah, ki potem pomaga pravzaprav krepiti kompetence, pri meni je tudi pomemben vidik vedoželjnost, to zelo poskušam sam pri sebi ohranjati in tudi izjemno cenim pri najbolj vedoželjnih recimo ljudeh v moji bližnji soseščini. No. In ta vedoželjnost žene naprej, konstantno po nekem dodatnem izobraževanju, po pridobivanju znanja, po uporabi tega znanja potem v praksi. In iz vsake izmed teh izkušenj, življenjskih epizod, sem se nekaj naučil, verjamem v to, no, in potem lahko še bolj učinkovito delujem v, ne glede na to, v kakšni vlogi pravzaprav nastopam. Sej, v bistvu prav to je agencija. Ne? V agenciji se v resnici konstantno nekaj učiš, konstantno nekaj novega delaš. Ne? Zdaj, če pogledamo prav to našo agencijo, ne? Herman in partneri, tukaj smo nekako, ste nekako strokovnjaki za komuniciranje, se pravi, imamo nek ta marketinški del, potem pa še ta strateški del. Ne? Mene vedno, ko kdo vpraša, kaj pravzaprav ti delaš, jaz v bistvu ful ne znam razložiti. Ker se mi zdi, da je to enih različnih različnih panog, na katerih delujemo. Ne? Da z eno besedo ne morem razložiti, ampak mogoče pa mi lahko ti tukaj pomagaš. Se pravi, kaj pravzaprav mi delamo tukaj? Mi smo komunikacijska družba. In komunikacija je seveda izjemno širok pojem, ampak lahko ga le poskušamo nekako definirati. Ne? In kot si že sama izpostavila, po eni strani je en steber tega strateško komuniciranje, ki zajema odnose z javnostmi, javne zadeve, lobiranje v končni fazi, odnose z mediji tudi. Na drugi strani je pa to vse, kar je povezano z oglaševanjem, z tržnim komuniciranjem. Seveda, to je tako pogled od zgoraj, medtem ko potem obe področji se precej še razvijajo v globino. In tukaj mi poskušamo razumeti tako strateški nivo, torej biti kot najboljši svetovalci na obeh področjih in celostno razumeti komuniciranje potrebe naročnikov in tudi izzive naročnikov, po drugi strani biti pa seveda eksperti na posameznih izvedbenih ravneh. Tako da mi smo kombinacija tu vsekakor svetovalnega in agencijskega dela. Torej nismo klasični svetovalci, ker svetovalci samo svetujejo, usmerjajo, pomagajo razumeti kontekst, dogajanje, medtem ko potem pri implementaciji, pri izvedenem delu se pa običajno umaknejo. Mi smo pa na obeh nivojih prisotni, tako na strateškem komunikacijskem delu, kot na oglaševalskem. Kaj pa recimo, zdaj že v vodu, ne, smo videli, da v bistvu si že veliko časa nekako v tej panogi komunicirane, ne, ampak recimo po tvoje, kaj je tisto, kar najbolj vpliva na razvoj komunikacijske panoge? Kaj ti zdaj opažaš? V zadnjih 2 desetletjih bi rekel, da je to po eni strani digitalizacija oziroma prihod interneta in pravzaprav, da se naše življenje, vključno s komuniciranjem, seveda seli na digitalne kanale.
To smo najbolj lahko občutili v času COVID-a in epidemije. Ampak to je recimo nekaj, kar smo v začetki, katere če se segajo v nekaj začetek 21. stoletja. Medtem ko pa v zadnjih letih bi pa izpostavil, da je to ključni ziv, ki spreminja panogo, je zaupanje. Mogoče paradoksalno, ne? Mislim, da živimo v obdobju izjemnega pomanjkanja zaupanja. Vidimo, tudi v času COVID krize je pravzaprav razkrila to, da državljani, javnost ne zaupa več nikomor praktično, ne samo politiki, ki tak že na slabem glasu tradicionalno, ampak tudi strokovnjakom, ne, torej znanstvenikom, zdravstvenim delavcem. In ta, skratka, izziv grajenja zaupanja se mi zdi, da je ključen v današnji komunikaciji. In to ne glede na to, o kakšnem tipu komunikacije govorimo. Zdaj se spet vračamo nekoliko nazaj. Torej, ne glede na to, ali govorimo o strateškem komuniciranju, kjer pravzaprav rešujemo izzive naročnikov komuniciranja z širšim deležniškim okoljem, z vlagatelji, z strokovno javnostjo, z pozicioniranjem neke družbe, kaj želi sploh v sporočiti prostoru. Do tega, mogoče, če govorimo pa o potrošniku in pa bolj o tržno-komunikacijskem vidiku, je pravzaprav pa tukaj zaupanje potrošnikov v znamke, v kvaliteto, v vizijo v končni fazi. Družb, vse to je danes tako prepleteno, da je tukaj zaupanje ključnega pomena tako na eni kot na drugi strani. Ja, pa tudi v bistvu pričakovanja teh ciljnih javnostih se mi zdi, da so vedno višja, ne? Kar je tudi nekaj, kar je treba konstantno na novo naslavljati. Ne? Res je. Najbrž je to posledica tega, da živimo v zelo hitrem tempu in da so komunikacije se digitalizirale. Ne? Kar pomeni, da ja, danes si nobena organizacija, da ne bova samo v gospodarstvu, ne? Ne more privoščiti preprosto, ali pa če si še danes lahko privošči, pravzaprav si pa ne bo mogla jutri, prepočasnega odzivanja. Torej, če še 20 leti, 30 leti nazaj, samo predstavljamo si, kako drugačnem okolju smo živeli, ne? Torej, faksi, dopisi, korespondenca, torej ta odzivni čas na to, če se je nekaj zgodilo in potem si ti imel možnost reakcije relativno v nekem v daljšem časovnem obdobju, se da je skrajšalo. Če pogledamo politiko, kako politika danes med sabo komunicira. Na Twitterju torej. Klasični mediji danes deluje bistveno hitreje, kot so včasih. Torej, ni to, kar je bilo v tisku, pa se je pojavljalo še čez en dan, pa čez 3 dni je bil odziv. Pravzaprav danes se vse dogaja v realnem času, ne glede na format. Tako da jaz mislim, da to ni samo izziv klasičnih medijev in da to so nekaj, kar so družbeni mediji pripeljali, ampak da preprosto je to posledica interneta in je ta odzivni čas, reakcijski čas je izjemno pomemben. In še toliko bolj pomembno, da so potem organizacije pripravljene na komuniciranje vnaprej, kajti tega luksuza post festum pripravo in pa razmišljanje o tem, kako boš ti na nekaj odreagiral preprosto danes. Ganine. In tukaj v bistvu pride ta ekspertiza neke agencije, recimo kot je Herman in partneri, ne, ki v bistvu mi pravzaprav naročnike nekako pripravljamo na neke krizne situacije oziroma in pomagamo, da je ta njihov odzivni čas, ker vendarle ne vse se mora zgoditi takoj, tudi vsi smo navajeni, nimamo časa zdaj 15 minut nekaj brati, ampak mi že v naslovu hočemo vse vedeti. Ne? Vsekakor. In spet ta prilagodljivost je pomembna tako na strateškem komuniciranju, kot tudi na tržnem, torej oglaševanje. Spet bom navedel COVID primer. Ne? Če je včasih veljalo, da je se družba je v neko podjetje opredelilo komunikacijsko platformo, ne, kot temu rečemo, ki je potem stala leto, dve, tri. Danes vidimo, da se dogodki v okolju tako hitro odvijajo in pomembno seveda vplivajo na bodi si obnašanje potrošnikov, bodi si na samo podjetje. Zdaj vidimo, logistične verige so pretrgane. Torej, obljuba potrošniku je težko daš. Meni, da mora organizacija tudi v tržnem komuniciranju biti vnaprej že pripravljene za to, da če bo treba, bodo lahko skupaj
bodo lahko hitro prilagodili komuniciranje novim okoliščinam. In tukaj je naša naloga, da jim pri tem pomagamo. In zato je pomembno, da jim pomagamo na, spet, na obeh nivojih, torej na svetovalnem strateškem nivoju, kjer jih lahko na to pripravimo, kjer jim lahko pomagamo razumeti okolje in vpliv okolja in deležniško okolje in neke trende in tako dalje, kot na izvedbeni ravni. Kajti, če imaš zmogljivosti samo na enem izmed teh nivojev, že danes skoraj da ni več dovolj, ker ne boš mogel prenesti, zagotavljati ustrezno dodane vrednosti naročnikov. Kaj pa se ti zdi, recimo zdaj, prej si omenil, ne, 10 let nazaj je bilo komuniciranje drugačno, ne, ker je pač cel svet bil počasnejši v resnici. Ne. Zdaj v parih letih se je vse toliko spremenilo, smo se vsi mogli navati na nek nov način, na hitrejšo odzivnost. Kaj recimo se ti zdi, kako hitro se zdaj ta komunikacija zdaj spreminja? Ne? Ves čas so neka nova družbena omrežja, veliko je zdaj ne več toliko na tekstu, ampak tudi precej na video, neki taki vsebini, ne? Vizualni. Ja, definitivno čas, ki ga lahko potrošnik nameni, ali pa vsakdo izmed nas neki, neki komunikaciji, se krajša. Če pogledamo, če smo na avtobusu v nekem javnem prostoru, na kak način se vsebine danes konzumirajo, če to ponazorim, to zgleda približno tako, a ne? Kar pomeni, niti ni to 4-7 sekund, ampak je najbrž še kaj manj. Ne? In v tistih 3-4 sekundah mora informacija pritegniti. Tako da formati se temu prilagajajo, vstopajo v, ta, v to enačbo algoritmi, tako da izjemno hitro se to okolje spreminja. Pomembno je, da mi to razumemo, da trende razumemo, da znamo ta orodje uporabljati. Po drugi strani pa tudi niso vsi kanali, vsi formati primerni za vse naročnike. In tam, kjer pač mogoče ti kanali niso primerni, potem nima smisla, da jih predlagamo, da jih uporabljamo. Se pa tudi paralelno s tem, da se novi formati pojavljajo, novi, nova družbena omrežja, se pojavlja pa tudi en drug zanimiv, zanimiv paradoks, no, pa, da je o poplavi različnih družbenih omrežij, različnih kanalov, ki so pogojeni predvsem z delom algoritmov, se velike družbe, veliki brendi umikajo iz teh okolij in gradijo lastno komuniciranje na lastnih platformah. Zakaj vračamo se spet nazaj na zaupanje? Torej, želijo sami ustvarjati pravzaprav lastne medije in tukaj prijemo do tega, da praktično kot eden izmed partnerjev, ne, Dejan Verčič pri nas pogosto, ne, spostavlja vsi smo mediji in prihajamo tudi do tega, da večje družbe, večji brendi gredo tudi v smer, potem pa mi o poplavi različnih kanalov, formatov in boja z algoritmi, dobesedno, moramo biti bliže potrošniku, bliže uporabniku komuniciranja na tak način, da gradimo sami vsebine in sami komuniciramo, ker bomo bolj avtentični in posledično bomo gradili večje zaupanje. A pa se ti zdi, da je še vedno prostor za neke nove medije? Meni se zdi, da se vsi nekako navazijo na nekaj in potem, ko hočeš nekaj novega sproducirati, traja da, prav to zaupanje, ne? V bistvu traja, da ti ljudje začnejo zaupati. Kaj se ti zdi, je prostor, še prostora za še kaj novega? Ja, vsekakor. Mislim, da preprosto mi smo navajeni razmišljati v kategorijah evolucije, kjer nekako konstantno so to neki majhni koraki. In da težko še naši možgani, naši možgani se v zadnjih tisočih letih niso bistveno spreminjali in so pravzaprav imajo zelo podobne karakteristike kot pračlovek in ko je ogen, bežiš in ko si lačen, greš se iskat hrano. Ne? Medtem, ko pa formati komuniciranja se pa toliko spreminjajo, da se težko na njih prilagajamo in zato si tudi težko zamišljamo nekaj popolnoma novega. Vendar pa, dokler smo živeli v analognem svetu, analogni svet ima neke fizikalne, fizične omejitve, ima svoje zakonitosti. Digitalni svet jih nima, kar pomeni, da imamo eksponentno krivuljo.
konstantno imamo opravka z eksponentno enačbo tukaj. In posledično mislim, da bomo v komuniciranju doživeli še veliko sprememb, ki bojo prišle z uporabo virtualnih tehnologij, torej VR-a, kako s tem reče, po slovensko niti ne znam pravilno povedati, ampak augmented reality, torej obogatena resničnost je to in podobno. Najbrž v našo regijo bo to prišlo počasneje. Če pa pogledamo, kaj danes že obstaja na azijskih trgih, pa v Združenih državah Amerike, pravzaprav vse to je že prisotno v komuniciranju. Kako pa mogoče ocenjuješ, da se recimo Herman prav umešča nekako v ta prostor, oziroma kako sledi temu razvoju, ko sva zdaj o njem toliko debatirala, ne? Kako zdaj Herman se tukaj najde? Ja, jaz mislim, da mi vsekakor naša želja, da sledimo čim bolj, obenem pa tudi to sledenje in povajanje nekih novih formatov, novih tudi storitev, uporabo novih orodij je determinirana tudi z okoljem, torej determinirana z naročniki in za razvoj širšega okolja, kar pomeni, danes težko bi mi ali pa kdorkoli v Sloveniji uvajal nove formate komuniciranja, nekatere sem prej naštel, če pravzaprav za to še sam trg ni pripravljen. Tako da tukaj mi smo do sedaj bili in bomo še naprej poskušali biti na robu, on the edge, tega, kar mogoče prihaja v to regijo, kar se da uporabiti. V preteklosti tukaj imamo že neke dobre prakse, torej smo bili recimo en izmed prvih, ki smo TikTok uporabljali v tržno-komunikacijskih kampanjah, Viber uvajali v tržno komuniciranje in temu bojo še sledile. Ne? Zdaj, za kak drug trg mogoče to ni nič posebnega, je že bilo, za to regijo pa nedvomno je. Spravi smo v bistvu malo bolj odzadi, ne? Je treba gledati malo tujino, kaj delajo. Tako, kot regija je, smo vedno ali pa v večini primerov, torej ne samo na področju komuniciranja, tudi pri drugih storitvah, predvsem v storitvenem sektorju se to vidi, imamo nek časovni zamik uporabe tehnologij, vendar pa ne glede na to, vse to pride. Recimo, primer, neka neodvisna mnenja so v preteklosti govorila o tem, da je na področju digitalizacije Slovenija zamujala za najbolj razvitimi državami okrog 10 let, torej med 7 pa 10 let. COVID, če je kaj dobrega pripeljal, je pripeljal to, da je ta razvojni razkorak se je zelo hitro zmanjšal. Ampak še vedno pa je prisotno. Še vedno vsak od nas, ko gre dnevno in poskuša kakšno stvar z vidika javne uprave urediti, vidi ta, čuti na sebi ta razvojni razkorak. Kaj pa recimo ti opažaš pri naročnikih? Ne? Kako oni sprejmejo neko idejo o novi platformi, kamor bi jih recimo mi radi umestili? Ne? Ker če jaz pomislim nazaj, ko je prišel TikTok ven, vladko, pač sam še nek nov social media in tam se nekaj snemajo in to je to. Ne? Zdaj pa smo videli, da v bistvu ni res, da je zelo pomemben TikTok. Ampak kako zdaj te nove platforme predstaviti naročniku, da bo bil tudi on recimo navdušen, ne? In zato, da se jih uporabi? Ja, kot več stvari je tukaj pomembnih. Prvo, dolgoročno sodelovanje in grajenje zaupanja med nami, med komunikacijsko družbo, med agencijo in pa med naročnikom. In tukaj mi delamo vse, kar je v naši moči, da gradimo ta dolgoročna partnerstva in lahko mirno, ne, rečemo, da mi imamo relativno malo sprememb znotraj portfelja, pravzaprav ga samo dograjujemo in podaljšujemo sodelovanje in imamo relativno malo tega nekega odliva, kako bi rekel. Drugič, da smo strokovno, vsebinsko tako močni, da znamo obrazložiti. Namreč, sploh v tržno-komunikacijskem delu je od kreative, ki je bila mogoče še dobro desetletje, 2 desetletje nazaj, če se izrazim name of the game, ne? Sama kreativna rešitev se danes tržno komuniciranje spreminja v igro številk, v KPI-je, kar pomeni, da so tudi vsi
to vrstni poskusi uvajanje nekih novih formatov, novih kanalov, novih platform za kampanje, povezane tudi z končnim učinkom. In zato moramo biti izjemno strokovni in smo tukaj in znati pravzaprav obrazložiti, pojasniti, v končni fazi tudi prepričati naročnika, da gre tukaj in poskuša in spreminja tudi formate in pa kanale. Je ta strokovnost, v bistvu mislim, da skoraj vedno, zdaj po mojih izkušnjah tukaj, no, da ta strokovnost skoraj vedno je tista, ki na koncu zmaga, ne? Ker če tega ni, ti pol v bistvu noben ne zaupa. Ja, kot rečeno, v preteklosti so to bile pretekle nagrade, pa kreativnost mogoče. Na področju strateškega komuniciranja najbrž neki drugi kriteriji, danes je pa ta strokovnost, pa v končni fazi je to še vedno tudi zaupanje, ne, torej trust, da je tista, ki prepriča. Ja, v bistvu o zaupanju govoriva že ves čas. Tako, ne. Ja. Sam si omenil, ne, da k zaupanju pa tudi strokovnosti nekako doprinesejo tudi kakšne nagrade. Ne. Herman, agencija Herman in partneri je ful mlada. V bistvu je od marca 2020, ne, se pravi, lih v času korone ste nekako ustanovili to agencijo in v tem času prejeli že kar nekaj nagrad. Herman je bil ustanovljen, da te nekoliko popravim, jeseni 19. Aha. Torej, ampak ja, pred COVID-om v te sedanje prostore in smo združili tri ekipe različne, pa mislim, da januarja, konc januarja 2020, torej tik pred COVID-om. Obenem je pa cel model in celotna izvorna ideja je bila, da mi s to potezo pravzaprav v Hermanu združimo ljudi, njihove uspehe, v zadnjih 20-30 letih in jih prinesemo na Herman. Obenem, tako da tukaj ta legacy je, ker na koncu našo storitev opravljajo sodelavci, opravljamo ljudje in dodano vrednost prinašamo individualno in kolektivno. V zadnjih dveh letih, čeprav izjemno zahtevnih v prevrsti zaradi COVID-a, nam je uspelo doseči, kar se tiče tržne pozicioniranja, to, kar smo si želeli. Tudi na področju tržnega komuniciranja je ta izpostavljenost z vidika tudi nagrad in prisotnosti na festivalih še toliko bolj pomembna in tukaj smo izjemno zadovoljni in vse čestitke gredo celotni ekipi na kreativnem delu, kreativni digilognosti. Na področju strateškega komuniciranja pa držimo pozicijo, ki je bila že od same ustanovitve Hermana. Spravi so v bistvu ti festivali dejansko pomembni tudi za naše naročnike, ne? Za naročnike, za sodelavce, to je le pomembna zunanje prepoznava tega, s čimer se dnevno ukvarjamo. A pa zdaj že lahko povemo, kdo je Herman. Ne še. Mogoče v 300. epizodi bova lahko razkrila, kdo je. Ga bomo povabili, sam pa se bo pogovarjala. Evo, tako je, tako je. No, sam si rekel, ne, da je Herman v bistvu bil ustanovljen tik pred korono, ampak prav delovati tako zares, začel pa dejansko prav med korono. Ja. Ne. Mene takrat še ni bilo tukaj, ampak recimo, kaj po tvoje lahko zdaj Herman od teh dobrih praks, ki smo se jih naučili v času korone, spravi, tukaj govorimo tudi, da v bistvu ni več bilo tistega pristnega stika z naročnikom, ne, vse je šlo ja. online v resnici, ja. ne, vso to zaupanje je bilo ne na novo, potrebno na novo zgraditi, ampak na drugačen način zgraditi, ne. Kaj od teh dobrih praks misliš, da lahko zdaj Herman vzame tudi v prihodnost? Kaj nas recimo čaka v prihodnosti? Jaz mislim, da ključna je prilagodljivost in fleksibilnost in zmožnost prilagajanja vsakega posameznika, enega oddelka in potem celotne organizacije na to, da se stvari odzunaj hitro spreminjajo in se mi moramo znati na njih hitro odzvati.
Če ponazorim mogoče z bolj tak banalnim, recimo poslovnim vidikom, če se je v preteklosti letni načrti, letni plani, budžeti pripravljali kot neke študije, debele, splanirani z vsako številko do konca, je danes to stvar ene prezentacije, kjer se predvsem pomembno, da se opredelijo smeri, prioritete, prioritete so izjemno pomembne, medtem ko pa potem po poti je veliko tega pivotiranja in veliko prilagajanja razmerem, kajti komaj da smo recimo eno tako krizo, ki je 2 leti trajala in je pomembno vplivala na življenje vsakega od nas, življenje privatno in poslovno, ne smemo ta privatni del zanemariti, pa smo že sredi neke druge krize, ne, ki sicer se dogaja kot posledica vojne 1000 kilometrov stran od nas, ampak jo že danes čutimo po humanitarni plati, bomo pa čutili tudi po gospodarski plati, po brezposobnosti in skratka pridejo z zamikom še številne posledice, na katere se bomo spet mogli prilagajati. Kot posamezniki, kot znotraj nekih oddelkov, znotraj ekip in celotno organizacijo. Jaz mislim, da tukaj COVID je prinesel to, da smo se mogli zelo hitro prilagajati, obenem pa prilagajati na način, da v poslovnem smislu ni zaustavitve storitve, kajti obstoj katerakoli organizacije, tudi Hermana, nima smisla, če ne izvajamo storitev, ki so pomembne za naročnika. In tukaj s ponosom, ne, seveda lahko ugotavljamo za nazaj, da ne samo, da smo mi bili zmožni vse tem času in kljub okužbam, omejitvam zagotavljati ustrezen nivo storitev našim naročnikom, da smo vmes tudi zrasli, to za 50% zrasli, in da smo uspeli tudi jedro Hermana ne samo zadržati, ampak okrepiti. To se mi zdi največja dodana vrednost in to, kar smo se naučili in kar mislim, da moramo nujno prenesti naprej. Ravno zaradi tega, ker mislim, da je obdobje 10-letnih, 10, 15, 20 letih, ne vem, nekih obdobij linearne rasti, umirjenih razmer na trgu, zelo predvidljivih, na žalost, mimo. Ja, v bistvu gremo zdaj tako zgledano, da gremo iz krize v krizo, ne? Iz krize v krize, drugič pa, da tudi te krize zaradi prepletenosti družbe, kompleksnosti družbe, hitrosti prenosa informacij, vpliva enega dogodka v eni regiji na drug dogodek. Taka, da je ta vpliv teh kriz vseobsegajoč, ne vem, je to pravilno, skratka, izjemno širok in se nas dotakne tako ali drugače. Torej, nekaj, kar bi, ne vem, mogoče v preteklosti smo razmišljali, dvig cen energije bo povzročil vpliv na energetske intenzivne panoge. Tako nam logika govori. Danes vidimo, da je že problem tudi v prehrambeni industriji, tudi zaradi tega, da določena industrija, kot je papirnata industrija, mislim, predstavljamo si, cene papira je šla za 300-400% gor. Če ne drugače, papir pa dnevno uporabljamo vsemi. Zdaj, kako to vpliva na naročnike, na družbe, na gospodarstvo? In kako se mi tudi moramo temu prilagajati. V bistvu vse skupaj je zelo kompleksno, če zaključiva. Predvsej kompleksno, ampak ne smemo se dati v usodo. Ne? To je tako kompleksno, da raje se bomo zaprli v nek black box, sedeli bomo doma, v vato se bomo zavili. Ne? Jaz sem bolj pristaš nekaj drugega pristopa. Ne? Dajmo mi razumeti to kompleksnost, poskušati upravljati najmanj tista okolje, na katere imamo vpliv. Mi dva imamo vpliv na to najmanj, na to, kako se bo midva na to odzvala, kot Veronika in kot Denis. Na to imava vpliv na to, kako se bo odzvala na neke ekipe, s katerimi največ dnevno delamo. In ti in jaz preživiva z ožjimi sodelavci najmanj tretjino časa. Ne? Drugo tretjino prespiva in evo, kar pomeni... In malo še ostane za ostale. Ne, tako, ne. In na to imava vpliv. In potem imava vpliv tudi na neko socialno okolje, znotraj katerega se druživa. In kot posamezni členi imava tudi možnost vplivanja na neko širšo družbo. Dajmo raje v to smer razmišljati, kot pa, da zadeva je to kompleksna, da raje se ne bomo niti o tem spraševali. No. Sej, veliko bomo o tem govorili še z naslednjimi, ki bojo sedeli na tem stolu, kjer si zdaj ti, ne?
Kako si se imel, bil si moj prvi gost, je to udoben? Odlično, stol je super, sogovornica je, voditeljica je odlična, jezik je kot namazan, tako da se veselim, da bom tudi z veseljem poslušal druge. In, ker kot rečeno, no, Herman je, imamo izjemne posameznike, ki na koncu koncu ustvarja to, kar Herman je. Vsak nosi sabo druge izkušnje, tudi drugačne ekspertize. Jaz sem vedno pristaš tega, da moramo imeti ljudi, ki so na posameznih področjih boljši od drugega, imajo več izkušenj, imajo več ekspertize, mogoče nosijo, in potem to tvori to tvori današnjega Hermana. Tako je. Hvala še enkrat, mi se pa poslušamo in pogovarjamo in gledamo naslednjič.